Mislim da je bila tekma še boljša kot proti Ukrajini. Ne mislim. Prepričali smo se lahko, taktično zelo zrela. Tudi dejansko spet smo dvignili formo. O zaključku se moramo absolutno pogovoriti. Rabimo večjo širino igralcev v rotaciji. Danes je zopet nekoliko odpovedala zunanja linija. In seveda to bomo krvavo potrebovali v boju na izločitev. Dovolj zrela, z nekoliko sreče, spet smo videli nekaj metov v zadnjih sekundah. Lahko rečem, da so mogoče bili na trenutke celo izgubljeni, vendar mi nismo unovčili svoje priložnosti. To je večji problem. Verjamem, da bo po video analizi tudi to še bolj jasno in da se tretjič tak zaključek več ne bo ponovil. Verjamem v svoje fante, držijo se dogovorov, večji del tekme in ni razloga, da ne bi verjeli jutri najprej seveda proti zmago proti Keniji in potem še zmago v četrtfinalu. Manjkal nam je mogoče tretji, četrti ali pa peti igralec malo z več poguma, ki bi dal malo več košov. Sami smo videli nasprotnik, Smotek je zelo čuval mene in Saša Lukiča in res smo rabili več soigralcev. Igrali smo pogumno s srcem, na koncu je 73, to sploh ne pomeni, da smo slaba ekipa. Poraz gledam pozitivno, ne tragično, še vedno imamo seveda možnost četrtega mesta, četrt finale, to je ključno za nas in tam lahko naredimo vse ali pa nič. Lahko zmagamo, ne glede na to, kaj je bilo prej, če pa zgubimo, zagotovo smo borili za najboljša mesta in upam, da bomo fantje jutri še bolj prikazali igro s srcem, z glavo in nastopali za slovenski grb. Oh, man.